Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav. Danes je naš gost župan občine Prevalje, dr. Matic Stasič. Lep pozdrav tudi našemu gostu, našemu sogovorniku v oddaji Detektor. Lep pozdrav tudi vsem gledalcem in gledalkam. Ko omenimo ime dr. Matic Stasič, se nam zastavi paleta pomembnih funkcij, katere je in še upravlja. Pa bi pogovor morda pričeli v obdobju naše bližnje zgodovine, pa bi šli morda v letu 1990, del ne bi posegali. Takrat je bil naš gost dr. Matic Stasič na pomembni funkciji predsednika izvršnega sveta Skupščine občine Ravne na Koroškem, ki je obsegala celotno Mežiško dolino oziroma, če tako prevedemo, vse štiri sedanje občine. Takratna občina in tudi predvsem izvršni svet je imel pomembno vlogo in v tistem času, v tistem obdobju se je pisala tudi zgodovina države Slovenije. Pa bi morda povprašali našega gosta za uvod, kako se spominja tistega obdobja in kaj bi iz tistega obdobja izpostavil? Ja, to je že kar precej nazaj, 23 let nazaj. 23 let smo bili mlajši, mogoče za toliko let malo bolj naivni, malo bolj z neko vizijo. To so bili zanimivi, turbulentni časi. Že ob štartu, ko sem štartal kot predsednik izvršnega sveta, nas je takrat leta 90, 1. novembra, zalilo po celi Mežiški dolini. Smo imeli poplave, smo štartali pravzaprav kar iz dežja pod kap, bi rekel, kar takoj smo morali reagirati, takoj stvari pripravljati. To je bil začetek, uvod v nadaljevanje, ki je bilo seveda v letu 91 osamosvojitev in vse priprave za to, kolikor smo v občinah, ki jih je bilo takrat 64 občin v slovenskem prostoru, smo seveda bili sestavni del vseh teh priprav, ki so bile za pripravo za osamosvojitev, za funkcioniranje države na lokalni samoupravi, kontaktiranje, takrat so bile stvari seveda za nas, ki smo štartali v politiki nekateri, pravzaprav izjemen magnet po eni strani, po drugi strani tudi seveda smo bili polni energije, polni neke samozavesti, vendar vsak v sebi je pa čutil trohico strahu, kaj se zna zgoditi, kaj se bo zgodilo. Začenjali smo z demokratično prenovo lokalne samouprave, z demokracijo v slovenskem prostoru. Lahko pa rečem, razlika od takrat pa danes, a ne? Danes, če želiš priti do ministra, ne prideš skozi tajnico, danes, če želiš priti do visokih funkcionarjev, moraš imeti izjemno volo, trmo in pogum, da priješ skozi pisarne. Včasih si direktno prihajal, ker so bile direktne stvari, direktna navodila, direktno te tudi minister poklical, sprašal, kaj je s to zadevo, na kak način druge stvari. Bili so časi, ko je klecnila mati železarna, mati fabrika na Koroškem, ko smo zgubili pravzaprav za osamosvojitvijo praktično glavnino trgov, večino trgov bivše Jugoslavije, in je bilo treba čez noč pripravljati stvari. Jaz lahko rečem samo, da se z veseljem spominjam teh časov, ko včasih obujamo spomine, kaj in na kak način smo počeli stvari, ko smo pred božičnim večerom še v parlamentu iskali podporo ministra in način, kako bi prišli do finančnih sredstev, da smo lahko pred božičem izplačali plačo v železarni skupaj z vodstvom železarne. To so bili trenutki oziroma časi, ko se jih seveda spominjaš, ki jih nikoli ne boš pozabil, ker si se v teh časih smo se ogromno naučili. Ogromno stvari, tako da, ko priješ zelen v politiko, misliš, aha, se sem pa ja, imam neko znanje, sem v stanju vsem parirati. Ni tako enostavno. Ne? To je cel kup stvari, ki se si jih naučil, ogromno sodelavcev, ogromno smo stvari delali enotno, včasih seveda konflikti, različni pogledi so bili na različne stvari, ampak na koncu smo
usklajevali in ni bilo velikih težav, kljub temu, da smo bili zeleni pri vodenju, smo stvari dobro peljali. Res bi mogoče kako stvar drugače zastavil, če bi imel tak zdajšnje izkušnje takrat, ampak moram reči, da se lepo spominjam teh časov in vseh sodelavcev, ki so sodelovali tako v skupni občini, kot pokrajini skupnosti po celi Mežiški dolini, kot z takratnim vodstvom države in vlade pri vseh teh ukrepih, ki jih je bilo, pa seveda nismo kar padli noter v te ukrepe, ki jih je bilo treba peljati in lahko rečem, da smo bili dokaj uspešni. Dejansko precej stvari ste že povedal, bi rekel, kar sem imel pripravljeno za naslednje vprašanje, pa vendar to obdobje 90-ih let oziroma konkretno 91-ih po razpadu te skupne države ste omenil težave v železarni Ravne in dejansko je takrat izvršni svet, tako če malo obudim v spomin, odigral pomembno vlogo. Takrat je se spisal tudi v okviru izvršnega sveta sanacijski program, določena ekipa je pripravila neka izhodišča, kako rešiti železarno Ravne in kako v bistvu tudi upravičiti, da v tem prostoru se ohrani železarna Ravne, ker tako skozi obujanje spomina poznamo tudi določene izjave, da bi pač Slovenija šla po poti, kjer ne bi bilo težke industrije, železarstvo, ampak rekel, da bi bila neka pristrukturiranja, ki bi šla predvsem v smer neke druge sekundarne dejavnosti, manj pa te bazične težke industrije. In tudi morda kakšen stavek na to ekipo, lete, pa na tisti del. Mogoče se še ogromno ljudi spomne, da je nekdo za jugoslovansko vlado pripravljal študijo, en eminenten gospod, doktor, profesor, ki je zdaj le pogost gost na slovenskih televizijah, ne bom imenoval z imenom in priimkom, vemo, kdo je delal v študijo in kdo je v tej, kaki so bili zaključki v študiji, v tej študiji in ti zaključki, to mislim, da je bilo leta 1988-1989, da je železarna Ravne neperspektivna železarna, da nima prihodnosti. Slovensko železarstvo in jeklarstvo, da nimata prihodnosti in da imajo prihodnost pač soda Črnogorska jeklarna, Smederevo in še ostali. In ti ljudje zdaj le, ko tako vehementno razlagajo, kako in kaj je treba pri razvoju narediti, so soda imeli pri tej študiji glavno besedo in glavno vlogo in če bi se to uresničilo, potem bi mi bili brez uspešnega jeklarstva, ki je zdaj le pri nas. Res pa je, da je bilo seveda treba pristrukturirati, takrat smo pomagali, kolikor se je dalo pri kontaktih, pri navezah, pri sami vsebini. Iskali smo ljudje z izkušnjami iz tujine doma skupaj z vodstvom železarne, reševali smo likvidnostne težave, reševali smo tudi druge stvari pri pripravah programa, tako da bi rekel, nismo bili glih najbolj pametni, skušali smo z množico ljudi priti do pravih podatkov, pravih rezultatov in če zdaj le črto potegnemo, mogoče seveda bi se dalo kake stvari še drugače potegniti, ampak takrat so nas hoteli seveda opetnajstiti tako na holdingu, katere član še metal ni bil slovenske, zdajšnja slovenska industrija je jekla takrat pred letom 90, ne. Pa po letu 90, ko se je metal Ravne priključil k jeklarstvu, slovenski železarstvo, slovenskim železarnam, tudi pri finančnih sredstvih za razvoj, pri finančnih sredstvih za sanacijo, mi vemo, da vsa finančna sredstva, ki jih je država do takrat plasirala v železarstvo, so šla za sanacijo bank. In nekaterih bank, kot so Koroška banka, Celjska banka, ni bilo potrebno, pa še katera banka ni bilo potrebno skozi sanacijo. In za razvoj, seveda, ni bilo dovolj sredstev za razvoj jeklarstva. Ampak, ko na koncu črto potegnemo, tudi kasneje, ko se je pravi sanacijski program, ki je bil leta 2000, oziroma leta 1999 potrjen v Bruslju, na podlagi katerega se je sanacija potem in prestrukturiranje izvajalo, seveda so bili pravi
usmeritve, prave smeri za to, da lahko govorimo o vsaj eni zgodbi o uspehu v slovenskem prostoru, to pa je slovensko jeklarstvo. To je sigurno dokazljivo dokazana prava zgodba o uspehu, ki smo se je skupaj, jaz sem bil pač eden izmed tistih, ki sem imel to možnost, da sem sodeloval in na to sem ponosen in vesel, da sem sodeloval pri sanaciji slovenskega jeklarstva z obilo oziroma brez ljudi, ki delajo na posameznih lokacijah, brez ljudi na koncernu, ki je bil takrat, svoja se to ni dalo narediti. Skupno pomočjo, skupno močjo smo te stvari naredili tako, da se sedaj kaže kot edina ena redkih uspešnih zgodb v slovenskem prostoru. Zamislite si, kaj bi bilo, če nam to ne bi uspelo, kaj bi na Koroškem bilo. Tako da... Da, te zgodbe so bile, res pa je, da vsako zadevo, kakšno določene stvari bi se dale tudi narediti mogoče drugače, na drug način, ampak v tistem trenutku, ko izbiraš in se odločaš, se moš odločati, skupaj smo sedeli ogromno krat in iskali najboljše rešitve, dalo bi se kaj tudi drugače narediti, ampak konc koncev rezultat je gotovo ta pravi. Kasneje po prihodu iz izvršnega sveta ste bili na pomembnih okviru uspešne karijere, na izjemno pomembnih delovnih mestih in so kreator preobrazbe železarne Ravne, kar ste že mingrede tako zdaj tudi opisal. Ampak takrat je morda potrebno spomniti tudi na en segment, ki je predmet polemik in obravnav še danes. Takrat v tistem času so se tudi zaposleni odrekli delu osebnih dohodkov s ciljem, da se ohrani železarna Ravne in da pokažemo, da v tem prostoru želimo imeti pa tudi nekaj osebno prispevati za ohranitev delovnih mest. Seveda, potem, če bi vam takole postavil vprašanje, vi ste takrat bil tudi pomemben agitator, ki ste uspel v državnem zboru pripeljati zakonodajo, ki je tako danes na nek način obravnavan kot nedokončano zgodbo v okviru družbe pooblaščenke. In morda ta segment, mislim, da je zelo zanimiv, pa tudi še vedno aktualen, da bi tudi o tem, katera meni je žal, rečla je. Meni je žal, da ni se zaključilo tako, kot smo tudi predvidevali, da bodo ljudje tiste manj izplačane plače in certifikate, ki so jih vložili v družbo pooblaščenko. Zato je bila ta družba pooblaščenka pravzaprav tudi formirana in ustanovljena, zato da ljudje dobijo v enem doglednem času povrnjena ta sredstva, mogoče celo oplemenitena, ampak vsaj povrnjena sredstva. In to je bila glavna ideja in glavni motiv tega, da, ker ti se ne moš pogovarjati z vsakim posameznikom, ker je bilo to 6000 in še koliko na tej lokaciji in na drugih lokacijah, zato so bile te družbe pooblaščenke, ampak izključno z namenom, da se te neizplačene plače in certifikati, ki so bili vloženi, da se ljudem povrne. Zdaj, možnosti so bile različne, različno tolmačenje zakonodaje, meni je žal, da je končna odločitev zdaj taka, da bojo pravzaprav ljudje potegnili najkrajšo. Jaz mislim, da je bilo vmes predvsem možnosti, za katere na obeh stranih je bil verjetno možnost in tudi bi mogel biti interes, da bi peljali vse stvari v to, da ljudje dobijo vsaj en delež teh sredstev povrnenih nazaj v časih, ki so bili boljši časi. Ampak malo sem se nasmejal prej, ker se spomnim, ko smo sedeli v parlamentu, ko smo zagovarjali pravzaprav te potrebe za sanacijo bančnega sistema v okviru železarstva in za razvojna sredstva. Nam se je šlo za razvojna sredstva, ker jih drugje nismo dobili in za te garancije. Ko smo v parlamentu seveda zagovarjali in takrat je minister, ki je bil takrat minister za gospodarstvo, prišel k meni in je rekel, lej, tule imaš seznam vseh poslancev v državnem zboru, zdaj pa mi moraš zeleno obkrožiti tiste, ki bojo glasovali za, z rdečo pa tiste, ki bojo proti. To je tvoja naloga in tvoje delo. In dokler ni bilo glasovanja, ni verjel, da je tisto, kar smo jaz naredil nekaj dni prej, držalo in je definitivno držalo. Mislim, da sta bila dva glasova proti, vsi ostali pa za, ker je bil program pravi program, to se seveda tudi zdaj izkazuje in da je pravi program bil tudi v Bruslju potrjen, pripravljen z naše strani
in kot takega soda, je bila to osnovna okvir, na podlagi katerega se slovensko jeklarstvo in metali noži razvijajo naprej v investicijskem smislu. Res pa je, da takrat še nismo vedeli, kdo bo lastnik in kako se bo lastnik obnašal pri teh investicijah. In kar se investicij tiče, moramo reči, da so investicije, ki so bile planirane in več od tega, da je ogromno investicij bilo narejenih za izboljšanje same strukture proizvodne, ki daje pravo težo, ampak izključno niso samo investicije tiste, ki so doprinesli k temu, ampak izključno osnovna baza so ljudje na vseh lokacijah, od tistega, ki dela v proizvodni, do ljudi v komercijali, do vodstvenih ljudi, tako na holdingu kot v jeklarstvu. Jaz moram reči, da tukaj imam res take lepe občutke, ko se spominjam teh časov, čeprav so bili težki časi, čeprav so bile vmes tudi kake hude besede, pa izganjanje iz pisarn, ampak jaz to vzamem pač kot del folklore, ki je doprinesla k temu, da lahko kažemo, da je jeklarstvo ena redkih pozitivnih zgodb v preobrazbi slovenskega prostora. Veliko je bilo pomislekov o prodaji slovenskih železarn in tudi izraženo je bilo kar precej skepse, ko je vstopil tale novi lastnik oziroma konkretno Koks kot kupec. Pa bi morda sedaj, mislim, da ste že v nekem delu zdaj tudi pojasnili, da ste zadovoljni z tem, kar se sedaj v slovenski industriji jekle dogaja, pa vendarle, v primerjavi z lastninjenjem ostalih družb v slovenskem prostoru, lahko resnično ocenimo, da je to ena bolj uspelih zgodb in da smo imeli dokaj srečno roko, da smo dobili takšnega lastnika, ki ima posluh in tudi je pripravljen investirati in posodabljati tole, kar je na nek način kupil. Torej, jaz sem bil skeptičen do načina privatizacije, ki je bil tam v letih 1991-1992 sprejet kot edini možni, da pač je osnovni model, da moramo ustvariti kapitaliste. Se bi lahko ustvarili, ampak ustvariti bi mogli takrat na drug način. Tudi upozarjal sem takrat, ko smo bili na sestankih po ministrstvih, odgovorne ljudi, da je treba le paziti na to, da je management izključno za to v podjetju, da dela svoje proizvodno, da išče trge, da optimalno posluje z optimalnimi stroški in da se ne ukvarja s privatizacijo. Mi smo v slovenskem prostoru žal in to je bila največja napaka in se zdaj tudi dokazuje, sem ogromno krat rekel, največja napaka, da nismo takrat pri privatizaciji omejili, pa bi rekli, lejte, management lahko ima 10% lastniškega deleža, vse ostalo, pa naj ga ne briga, naj dela to, zaradi česar je kot menedžer v firmi postavljen in zato ima pogodbo. In mi smo pač s tem načinom kvazi lastninjenja prišli do tega, da se je management v večini primerov ukvarjal z privatizacijo. V slovenskih jeklarstvu to k sreči, na nek način pa tudi dost pametni so bili ljudje, ni bilo prisotno, medtem ko vseh ostalih družba so se ukvarjali s privatizacijo in kako lastniti čim višji delež za to, da pač boš postal bogat, nisi se pa ukvarjal z razvojem proizvodne, z razvojem trga, z povečanjem proizvodne, z racionalizacijo stroškov, ker si se ukvarjal s tem, na kak način bodo odlastnili, prišli do denarja in tule je zdaj pač ta model, ki je prinesel pravzaprav to zgodbo, žalostno zgodbo, ki jo imamo zdaj le, ko pride nekdo pa z veseljem in slavnostno ugotovi, da je danes dan, ko smo ugotovili, da smo ne vem koliko milijard vrgli v stran, namesto, da bi nekdo rekel, danes je dan, ko nas je lahko vse skupaj sram, ker nismo naredili te naloge, za katero smo se leta 90 odločili, ker smo dopustili, da so ljudje na lepe oči dobivali kredite. Kdo je reagiral? A je guverner banke, Narodne banke reagiral? A je minister? A je predsednik vlade reagiral, ko je en izmed zelo znanih menedžerjev v slovenskem prostoru rekel, dobil bom 250 milijonov na moje lepe oči, brez garancij in glavnice sploh ne bom vračal, obresti bom vračal. In so dopustili, da je šel ta način lastninjenja skozi. Vsi smo krivi po malem, so da eni bolj,
drugi manj, ampak vsi lahko bi se posuli iz pepela pa rekli, lejte, zgodba ni taka, kot smo si je zastavili in žal. Ja, to je resnično žalostna in bi rekel, drago poučna zgodba, ki je verjamem. Lih danes sem prebral časopisu, koliko delovnih mest bi lahko s temi 5 milijardami ustvarili, ki grejo. Ki grejo v drugo sanacijo ali pa še katero sanacijo bank. Razlastnili smo vse tiste, ki so svoje prihranke vlagali in se borili, da so dobili delež nove kreditne banke Maribor. Tako. Ki je zdaj guverner, ki je takrat guverner Banke Slovenije, ki je takrat preko javnih medijev in televizije, prosim, vlagajte v delnice, zdaj je prava cena delnic, kupujte delnice. Kaj bo zdaj rekel ta guverner Banke Slovenije tem ljudem, ki so svoje prihranke zmetali v delnice zaradi tega, da bi imeli na stare lete nekaj od tega denarja, ki so ga imeli pri šparang. Ja, težko je to komentirati, lahko samo pritrdim tem mislim. Pa bi morda zdaj naredila določen rahu priskok. Prej je bilo omenjeno, da smo poleg ostalih zadev, da se je gradila, tudi pa kreirala nova lokalna samouprava oziroma preobrazba občin. Leta 1994 je prišlo do ustanavljanja in ustanovitev te nove lokalne samouprave in določenega števila občin. Takrat v prvem konstituiranju je v tem prostoru bila skupna občina Ravne Prevalje, pa je zdaj jaz ne bi pretirano obujo ali pa kakorkoli bi rekel te odnose, ampak bi bolj prišel, da je bila potem leta 1998 izražena volja predvsem v občanov v Prevaljah, da želijo se preizkusiti v svoji občini in v takrat ste tudi župan v občini Prevalje. In seveda moram takoj ugotoviti tudi zelo priljubljen in uspešen župan, zato ker se volilni rezultati to mojo oceno nesporno potrjujejo. Če takole rečemo, občina Prevalje je naredila v tem obdobju resnično določene pozitivne zadeve in je kar kaj pokazati. Mislim, kot župan se pa lahko tudi bi rekel s tem obraznih priložnosti tudi upozorite, kaj vse se je naredilo v tem obdobju. Pa bi morda zdaj tole vašo vlogo, predvsem kot župana občine, morda malo opisal, kako so bili tisti prvi koraki, ko je bilo treba tole občino zastaviti, mislim, občino Prevalje kot neko samostojno, ker vsaka noviteta ima seveda neko določeno specifiko in neko posebnost, ki da tudi nek svoj pečat in na katerega se osebno običajno tudi spomnimo. Ja, nastanek občine, informiranje nove občine je seveda bil velik izziv takrat. Jaz se ne bom spuščal, zakaj so se ljudje odločili, ampak zopet je treba črto potem pa pogledati, kakšne so bile razmere v skupni občini, kaj se je naredilo in kaj se lahko, ko je ena občina taka sama, da se lahko odloča in kaj je primerno v občini narediti. Jaz mislim, da smo Prevalje lepo razvili. Seveda je še ogromno stvari za narediti, to je jasno, je vedno ogromno stvari narediti, ampak smo nek premik dosegli. Zdaj o tem, zakaj je toliko občina, ne? Lokalna samoprava pač daje možnost, da samo odločaš na nekem manjšem prostoru. Res je, večje občine so imele malo večjo moč, ampak kaj ti pomeni ta moč, če nimaš denarja, da bi razvijal celotno območje. In potem v velikih občinah vedno pride do tega, da pač seveda je težišče usmerjeno tam, kjer je večina ljudi in tudi odločitve so temu primerne večinsko. Mi, ko smo si zastavili občino Prevalje, smo si res zastavili razvoj te občine enakomerno tudi po posameznih krajevnih skupnostih. In smo v pretekli leti ogromno investirali in bi rekel, da smo kar porazdelili ta investicijski potencial po celi občini, glede na to, da je bila komunalna infrastruktura v zelo slabem stanju, da nismo imeli zunanih igrišč, da nismo imeli, da smo imeli malo telovadnico in da smo prevzeli do polovice zgrajeno športno dvorano. Resnično smo potem stvari zapeljali v tej smeri, da smo čim več tega standarda, ki ga morajo imeti ljudi v take občini,
pač zagotovili. Seveda, zopet sem bil jaz eden izmed tistih prvi med ljudmi, ki so kot župan vodim občinsko upravo. V občinskem svetu smo najdli en konsens, pri nas razen pri tej plinski zgodbi ni bilo nekih velikih konfliktov, smo res složno z roko v roki delali vsi za razvoj kraja, ne pa toliko za razvoj posameznih političnih opcij, ampak predvsem, kaj je kraj v korist in kaj je za krajane in za občane boljše, da bodo živeli boljše, kaj za naše otroke boljše. Zato smo pač te investicije usmerili v to smer in lahko rečem, da smo kar dobro zastavili stvari v teh preteklih letih. Zdaj, volilni rezultat je volilni rezultat. Ne? Vsake 4 leta ljudje tehtajo, kaj bi bilo boljše, kaj ne bi bilo boljše. Ne? In enkrat bojo rekli, lej, bomo najdli boljšo opcijo, najdemo drugo opcijo. Zato so volitve možnost, da ljudje odločijo, kdo bo bolj špeljal naprej to zgodbo. Možnost pa seveda, da so izvoljeni ljudje, ki so konstruktivni, ki so pripravljeni delati. In lahko rečem, da na Prevaljah je ogromno ljudi, ne samo v občinskem svetu, pa v odborih, pa v komisijah. Tudi ljudi, kot so predvsem ta upokojenski del, pa še marsikdo drug, ki večkrat prihaja, svetuje, sprašuje, daje sugestije in to je tisto, kar je, ko priješ med njih, a ne, ko vidiš, da so polni energije, starejši ljudje, ki imajo ogromno izkušenj, ki so pripravljeni pomagati in sodelovati. To je tisto, kar žene, celotno gibanje, celotno življenje v občini, en sam ne more nič narediti, en sam nič ne pomeni. Najti moraš konsens med vsemi temi, a ne, vedno se zgodi, da kdo ni najbolj zadovoljen, se nikoli ne moreš zadovoljiti se. Ampak eno tako povprečje, eno tako celoto pa uspemo izkristalizirati v občinskih svetih komisijah, da peljemo stvari, ki so za občane koristne in primerne. Občina Prevalje poleg tega centralnega dela ali mesta Prevalje ali krajek Prevalje v vsakem primeru ima zelo prepoznavne tudi krajevne skupnosti, to je krajevna skupnost Šentanev, Holmec in Leše. Če te omenim, rekel, vsaka ta krajevna skupnost ima neko svoje vrstno tradicijo in tudi, če pa izpostavim predvsem Šentanev, ta krajevna skupnost je pa še posebej poznana po teh turističnih in sicer tudi kulturnih aktivnostih. Tu skoraj ni Slovenca, ki krajevne skupnosti Šentanev ne bi poznal po vseh tistih značilnostih, pa tudi skozi kulturo in kulturno dejstvovanje in tako naprej. Pa bi morda tudi... Ne, občina res, kar se tiče kulture, kar se tiče športa, jaz mislim, da ima infrastrukturo na takem nivoju, ki jo imajo redko kje in redko kdo in s tem seveda omogoča, da se s kulturo, športom ukvarjajo od otrok pa do odraslih, do najstarejših, tudi po krajevnih skupnostih. A ne, kot sem že prej rekel, smo mi si pripravljeni tak razvojni program, ki bo enakomerno investiral v bodoče, v infrastrukturo. Mi smo imeli zelo slabo infrastrukturo, tako na Šentanelu, kot na Lešah, tudi na Holmcu in smo v glavnem kompletno infrastrukturo obnovili. Zaradi tega, ker če ni infrastrukture, ni razvoja turizma in zato je tudi v Šentanelu prišlo do nekega, bi rekel, tak malo krivulje navzdol v preteklih letih in se zdaj seveda kaže po interesu posameznikov, ki imajo interes, da se nadaljuje razvoj turizma v tej smeri. Imamo zdaj ogromno pobud, tako Jamnica, Šentanev, Holmec, Leše in v okviru programa, ki ga pripravljamo za perspektivo 14-20, v okviru programa, ki ga pripravljamo turizem na in okoli Pece. Celo področje, kjer so tudi soda Ravne z Rimskim Brelcem in Uršlo goro. Ta program pripravljamo, ki se bo izvaja v naslednji finančni perspektivi z evropskimi sredstvi, na različnih področjih, tudi z državnimi sredstvi, nekaterimi pa z lastnimi sredstvi, zato da bomo razvili infrastrukturo za razvoj turizma na tem področju. Mi smo pravzaprav, kar se tiče kapacitet nočitvenih, kar se tiče tega, kar zdaj le dejansko živi, smo res, bi rekel, šele v povojih na začetku.
In če si mi predstavljamo, da to, kar pa imamo, hvala Bogu, imamo ogromno neokrnjene lepe narave in Koroška je lepa, danes tak lep sonček, lepa narava, jo moramo v tej smeri širiti in razvijati. In nekaj delovnih mest v tem zelenem turizmu pa gotovo bo v prihodnje. Ja, ravno v navezavi s temi krajevnimi skupnosti, pa mislim, da je tudi občina Prevale nosil se lokacijsko, rekel, tega Koroškega regijskega centra za ravnanje z odpadki Kocje Rot in tu smo ob zadnjem obisku ministra zasledili njegovo izjavo v medijih, da pač nekje, če ne bojo vsi parametri pa projektni pogoji izpolnjeni, ne bo dal soglasje k temu odlagališču. Zdaj, morda bi tukaj pokomentirala, v čem to naj bi bil problem, če je problem oziroma in kako je ta zadeva zdaj zastavljena, da se to odlagališče legalizira oziroma pridobi vse ustrezna dovoljenja. Mi moramo dobiti okoljevarstveno soglasje in uporabno dovoljenje za odlagališče končnih odpadkov, komunalnih odpadkov pri nas na Prevaljah. Že leta 2004, ko smo iskali prostor za odlagališče komunalnih odpadkov, celi Koroški, niti ena občina ni bila pripravljena se potruditi, da bi iskali lokacije, kjer bi bilo to končno odlagališče. To je bil čas, ki je bil zelo problematičen, nobeno odlagališče ni imelo uporabnih dovolenj, Tenetiše na Gorenjskem, to je bilo v medijih strašno. In pri nas so bili na ministrstvu v Ljubljani zelo veseli, da smo kljub vsemu, kljub problemom uspeli najti eno lokacijo, ki pa ni bila popolna. In smo takrat rekli, da v bližini te lokacije sta dva objekta. Ljudje so pripravljeni to odlagališče imeti tam pod pogoji, za katere smo se dogovorili, niso pa namena se imeli seliti, ker so to kmetije. In mi smo takrat opozorili vse akterje, tako da ni izdajale nekaj na novega. Ne. In minister je seveda pravni naslednik tudi prejšnjih ministrov. In takrat so nam zagotovili, če bo kakršenkoli problem, da bojo na ministrstvu pomagali. Ali spremembo uredbe, ki je leta 2006 ali potem ogledala luč sveta. In tako so v preteklih letih tudi na ministrstvu sami predlagali spremembo uredbe in določene spremembe, da bi lahko zagotovili vsem tem pogojem, ki so bili tukaj pri nas. Zdajšnji minister je prišel pa je rekel, da ne bo pomagal, mi smo ga samo prosili za pomoč, predloge so dali na ministrstvo za spremembo uredbe in ker te pomoči ni, zdaj le sami iščemo in tudi ne bomo več iskali pomoči v Ljubljani, ker jo tako redko kdaj dobiš. Se vete, koliko krat smo prosili, koliko krat smo kaj zahtevali o tretji razvojni osi, o decentralizaciji, v bistvu gre zdaj le pri vseh teh ukrepih, ki jih vlada pripravlja za občine, gre za eno veliko centralizacijo, gre za ukinjanje delovnih mest, za ukinjanje regijskih inštitucij, ogromno smo jih že izgubili, z nekimi kvazi študijami, ki bi racionalizirali, v bistvu pa zdaj ugotavljajo, da so stroški še višji. Izgubljamo delovna mesta, to so kvalitetna delovna mesta in izgubljamo pravzaprav vse okvire, na podlagi katerih kot regija lahko funkcionira. In te zgodbe, ki so zdaj le grejo izključno v to, da se čim bolj centralizira in jaz sem na zadnjem sestanku, ko je bil minister, ki bi naj pokrival tudi lokalno samoupravo, minister Virant, ki bi naj pokrival tudi lokalno samoupravo in skrbel za strategijo razvoja lokalne samouprave. V Črni smo imeli to okroglo mizo in rekel, da smo rekli, da se mi nismo proti ukinjanju občin, niti slučajno ne, ampak nekdo, ki predlaga neke ukrepe, mora imeti neko strategijo in te strategije razvoja lokalne samouprave ni. In jaz sem takrat predlagal, da je najboljše, da imamo eno občino, občino Ljubljano, z enakim standardom za vse državljane po celi Sloveniji, pa bomo vsi zadovoljni. Resnično to, kar se dogaja zdaj z vsemi zakoni, z nižanjem sredstev za investicije, z nižanjem glavarin, z nižanjem, pogledajte, eden predhodnik, en izmed županov je malo nazaj rekel, da mi že par let po obrobju Slovenije, po podeželju, živimo to krizo, z njo živimo in težko pravzaprav se premikamo iz dneva v dan,
V Ljubljani te krize ni občutiti, v Ljubljani te krize ne živijo. In to je ta problem, da ti potem iz Ljubljane diktira, kaj je najboljše za tvojo regijo, kakšna povezava cestna bi bila najboljša in kaj bi bilo najboljše za razvojne projekte za leto 14-20. Mi sami seveda nismo dovolj pametni oziroma nam ne pustijo, nam dajo usmeritve, kaj je najboljše. In iz Ljubljane se seveda Koroška drugače vidi kot pa tu, kjer. Sedaj omenjena je bila tudi tale cestna povezava, tretja razvojna os in sigurno je ta stvar tista, ki, kar je bilo pa že prej omenjeno, da infrastruktura je izrednega pomena, če hočeš razvijati neko področje ali nek kraj ali tudi krajevno skupnost. Skratka, to je vitalnega življenjskega pomena tudi izgradnja te cestne povezave. Pa vendar imam občutek, da veliko krat prihaja, bi rekel, naša pretirana drobnjakarska razmišljanja prav tem centralistom v Ljubljani, ki pravijo, pa se ne morejo zmeniti za nikakršno traso, kje bi šlo. Tako po spominu, jaz morda predstavim varianto, ki se je spomnim, da bi naj šla tale cestna povezava, pa prečkala obrtno cono. Jaz vem, da smo tu takrat imeli ogromno pomislekov, čeprav ima svojo logiko tudi to, da neka obrtna cona rabi čim bliže neko cestno povezavo in tako naprej. Skratka, to so potem odzivi tistih, ki jim prav prije pravi, vse se ne morejo zmeniti, pa mi bi itak realizirali, ampak problemi so na terenu, tako radi večkrat reče, in teh problemov, jaz mislim, da bi morali mi se izogibati, skratka, priti čim prej do konsenza, pa da ves problem pokažemo v Ljubljani, ne pa da nam oni kaže problem pri nas tu na terenu. Ti izgovori ne pijejo vode. Ja. Kdo je planiral to cesto? Nekje v eni pisarni, pa ne na Koroškem. V Ljubljani ali Mariboru so planirali, kje bo šla avtocesta. Niso niti pogledali, koliko objektov je. Niso pogledali, kakje bližini industrijske cone gre. Niti niso pogledali, da gre recimo pod pokopališčem ali zraven pokopališčem ali karkoli, zaradi tega, ker iz pisarne planiraš in rišeš in ne vem, kaj delaš. Namesto, da bi šli na teren, pogledali, kakaj je situacija, se dogovorili, poiskali variante in bi najdli optimalno varianto. Kdo je povzročil te konflikte? Tisti, ki je planiral, ki je kar vsekal to avtocesto, po sredini prevali, ja, sej bomo postali ena dolga vas. Po sredini prevali se nima kam širiti. To, da poruši enih 100 objektov, to njega ne zanima. Ale. Ko pa so seveda variante, obrobne variante, so pa ali je tunelska, ali je varianta, ki je bolj obrobijo, je seveda dražja varianta. Ampak ti ne moreš gledati, zdaj se zgovarjajo, da ekonomsko ne pije vode ta predlog, ki ga še mi videli nismo. Pa zdaj že 2 leti čakamo, da bi nam ga predstavili. So pred pol leta obljubili, da bojo predstavili, pa ga spet niso, da ekonomsko ni upravičena. Ti pri razvoju celotne države ne gledaš samo ekonomiko, gledaš celovit razvoj, gospodarski razvoj, socialni razvoj, ljudi, okolje, ne samo ekonomiko, čiste ceste. In če to gledaš, pol se tudi države ni nam splačalo iz ekonomskega vidika ustanavljala, sploh glede na to, kam nam je ta država, kam so nam to državo zapeljali z temi krediti in z tem večjim javnim dolgom. Je vprašanje, kaj se splača, če gledaš samo ekonomiko. Mi pa ne gledamo ekonomike. Koroška je pa vendarle nek pojem v tem slovenskem prostoru, sicer v Ljubljani misli, da je Koroška samo na avstrijski strani. Zdaj k sreči meje ni več za to, da ta zmešnjava ne pomeni take vloge, ampak definitivno vidimo mi, koliko so se stvari premaknile, zdaj ko se je meja ukinila na avstrijski strani te južne Koroške in koliko je tega sodelovanja. In sodelovanja seveda tudi med nami, občinami, ampak vreč neko cvirk tam pa tam, tak, a ne, se ne morete zmeniti, seveda, če ti da eno in edino možnost, ki je nesprejemljiva za 100% za vse ljudi. Tak ne gre, lejte, je pa treba že jo umestiti v prostor tak, da bo imela nek pomen ta hitra cesta in imamo občutek, da kar je za Koroško, je vse predrago. Koroška je, ne bodi ga treba tega slovenskega centralizma. Jaz tega sicer osebno ne čutim, mi se borimo, delamo na celi črti in se usmerjamo tudi na vzgor, se pogovarjamo tudi z razvito Avstrijo, ki kaže, kako se v času krize lahko dela. Mi se pa pri teh odločitvah ne znamo vsaj malo
pošpegljati, kakšne so prave odločitve. Če pridemo tudi morda na to morda aktualno temo ali pa to zaslediti je, da tečejo razprave tako po občinskih svetih o Ravnah, tudi Prevaljah, o eventualni prodaji ali prodaji lastniških deležev v javnem podjetju LOK. Kakšno je to, bi rekel, vaše stališče oziroma kakšne so po vaši presoji tu lahko prednosti ali pa tudi pasti takšne prodaje? Dajte, kar tako demagoško počes eno stvar posekati je brez veze. Jo lahko, to je lahko vsak. A ne treba narediti ene temeljite analize, kaj pomeni, kakšno je stanje v komunalnem podjetju zdajle in kaj pridobiš z novim lastnikom. Izključno naš cilj, ko smo obravnavali to v občinskem svetu občine Prevalje in ko smo se pogovarjali tako z komunalo, kot sami med sabo, ko smo iskali rešitve, naš osnovni cilj pri preoblikovanju javnega komunalnega podjetja je v tem, da je treba komunalno podjetje, javno komunalno podjetje LOK ali pa komunalno podjetje LOK usposobiti, da bo lahko delal bolj, več in cenej za občane. Da bo storitve za občane čim cenejše. To pa lahko narediš na ta način, da ali greš pa kar sekaš stroške pri enaki realizaciji, pri enakih prihodkih, ali pa te prihodke zvečaš. Prihodke pa lahko zvečaš, če si sposoben, če si kreditno sposoben, da se lahko prijavljaš na razne razpise, za katere se do zdaj ni mogo prijavljati, zato da lahko preko komunalnega podjetja na Prevaljah izvajamo investicije v čistilno napravo in kolektorski sistem, ker moramo dobiti partnerja, ki bo svoj delež finančnih sredstev, ker jih občina pač nima tega potencijala, mora zagotoviti. In prihodnost komunalnega podjetja, mene lastništvo ne zanima to, kdo ti je lastnik. Važno je, da so storitve, ki jih komunalno podjetje za občane upravlja, najboljše, optimalne, po čim nižjih cenah, čim boljše storitve. To je bil naš osnovni cilj. Drugi cilj je sekundarnega pomena. Če uspemo usposobiti komunalno podjetje na ta način, da bo močen igralec v Koroški regiji, ne samo v Mežiški dolini, ampak v celi Koroški regiji in izven, potem bomo imeli storitve bistveno ugodne, občani, vsi občani, cenejše in kvalitetnejše storitve. Tako da demagoško lahko greš tako iz tema, ne, pa se prodaja voda, nič se ne prodaja. V tej privatizaciji gre samo za spremembo lastniškega deleža. In naj se vsak pri sebi odloči, se mi skupno nastopamo, zdaj ne vem, kako bo z Ravnami, glede na to, da so nasprotovali ostale občine, mislim, da bo šle v to pot, da bo iskale variante, mi sploh moramo iskati, ker nimamo lastnih virov za izgradnjo čistilne naprave in kolektorskega sistema, v tej smeri moramo iskati rešitve, tako da jaz tu ne bi rad, da bi kdo bil talc nekoga drugega, ne. Komunalna podjetja so lahko vmešani lastnini, lahko so javna, lahko so delno javna. Če s tem zagotoviš, da bo delalo boljše in da bojo občani bistveno bolj zadovoljni, potem je treba to pot iti. Ampak ti moraš najti z analizo, ti ne moreš reči, kar jaz se te zgodbe ne grem. A ne moraš vedeti, na podlagi česa se boš odločil. Jaz vem, da so različne ideje, kar se tega tiče, tudi mi imamo različne ideje. Ni to edina možnost pri oblikovanju komunalnega podjetja. Imamo tudi še druge možnosti, ampak mi smo v nekatere možnosti pač bomo prisiljeni iti, glede na to, da nas čaka še največja investicija na komunalnem področju, to je čistilna naprava s kolektorskim sistemom. In zato je treba zagotoviti sredstva. Morda z oziroma to, da se nama počasi čas... Ampak vseeno bi to rekel, a ne, je pa različno gledanje svetnikov, različno gledanje vodstva, a ne, in če komunala eni občini dolguje večja sredstva, ne, drugi pa ne, ne moreš zdaj se požvižgati na to, je treba stvari reševati in jih mi, vsaj smo jih do zdaj na nivoju sestankov županov, na nivoju sodelovanja med občinami, smo do zdaj zelo korektno. Letos je ta zadeva, kar se komunale tiče, pa tudi pokopališče Barbara, kar bi želel, da se premakne, ker od aprila se v Ravnah ni premaknilo nič naprej, tako da računam, da bomo tu korektno, tako kot so tudi Ravne predlagale, iskali rešitve in našli najboljše rešitve. Vsi projekti, ki jih bomo delali 14-20, jih bomo skupno delali, ker jih moramo skupno delati, ker nas povezuje infrastruktura, nas povezuje vodovod, nas povezuje kanalizacija, čistilna naprava, vse nas povezuje in v bistvu je treba skupno delati. Zato je treba preden, da ti nekoga udariš po glavi, moraš se pa le vprašati,
ali ga imam zakaj udariti po glavi, ali mi je dal vse odgovore, ali mi ni dal vseh odgovorov in potem nastopati. Veliko vprašanj je še ostalo neodgovorjenih, pa moram ugotoviti, dr. Matic Stasič, z vami je pogovor izredno hitro stekel, čas predviden za to oddajo se je že iztekel. Hvala za vaš pogovor, za vaš čas in seveda v prihodnje se še priporočamo za podoben pogovor, pa bomo nadaljevali morda pa odgovorili še na kakšno vprašanje, ki je danes ostalo nedorečeno. Še enkrat hvala za pogovor in veliko dobrega v prihodnjem letu. Ja, jaz se vam tudi zahvaljujem za povabilo. Vedno je več vprašanj, kot je pa odgovorov, oziroma vedno je lažje postaviti vprašanje, kot pa odgovoriti na vprašanje. Ne? Vedno so problemi taki in drugačni. Jaz se vam še enkrat zahvaljujem in vam seveda želim vse dobro in televiziji in vam vsem v naslednjem letu. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bila oddaja Detektor, v okviru katere je bil gost oddaje dr. Matic Stasič, župan občine Prevalje.